Pozdravljeni! Danes se vam javljava z enim drugačnim videom in sicer v najin nabiralnik je prišel en zanimiv paket in sicer od Ford Slovenije. Paket presenečenja. Ne veva še kaj noter, ker ga niso odprla, tako da... Dajmo skupaj ga narediti. Sem ne se vrezati. Prste stran. Niče, že so kuška posla. Upam, da ne. Prašič. Mi da že vidva, kaj je. Pač pa moja sebe, da so ta prava otroka. Zraven je prišlo še eno pismo, da boš ti prebral, na hiter, za pomembne dele. Pri Ford Evropa smo sodelovali s podjetjem The Lego Group pripravili darilo, ki mu ni para. Novi model v seriji Lego Speed Champions je dirkalnik M-Sport Ford Fiesta VRC. Zmagovalec prvenstva v rallyju. To je dobro vedeti. To je dobro vedeti, ja, si to vedel, ne? Zdaj pa na hitro preletim. Aha, dve haube, ena z onimi lučkami za nočna vožnja. Figurica voznika, čelada, kombinezon, komplet, pa bo naprodaj šele od 1. marca 2018. In mi dva sva enih redkih srečnežev, ko sva bila tem obveščena in pa drživa ta paket v rokah. Tako da je Ford Evropa in Ford Slovenija res hvala za vse. Res hvala, to je pa eno tako super presenečenje. Škoda, da jih niso že za božič naredili. Ja... Neč, jaz predlagam, da mi dva to sestavlja, sicer piše od 7 do 14 let, jaz upam, da nam bo rada to sestavlja. Upam, upam, da naprej dolgo traje. Če nam bo poklicala koga, tako da gremo. Zdaj, za tok mejhen avto, tok velik navodila, ne. Misliš, da to sploh što? Po mojem je oni še večka dirka, je. Zdaj, tukaj so na voljo dve različne opcije za platišča. Za dražen se ponovati ne strinjava. Ampak danes se bova in bova zbrala tele pet krake. Tako da kar odpri. Zdaj ga pa obujmo, ne? Mislim, da so bile priprave izbija. Ja, ne, te so kar boljše. Razstane. Zdaj pa, v bistvu, še ne par kosov, pa še ne par strani na vodilj. To je ta hude lučka. In to je laser lights, točen tiste, ki smo imeli mi tudi na Ford Rangerju. In dve uri kasnej. Oziroma dobre pa ure kasnej, je najina VRC Fiesta končana. Tukaj je še ena opcija za sprednji pokrov motorja, tale je z lučmi, tale je brez. Ampak mi je dobro držala. Mi je se zdošla kar z lučmi. In zdaj še zadnj dodatek. Naš šoferček. Naš šofer, mi da bo rekla kar cestni dirkač, ja. Tako da ti ga posed noter. Si? Ja, šipo gor. Da, palc gor. No, evo, in končana. Mi da bi se še enkrat zahvalila Ford Sloveniji, ki nam je poslala tole zadevo. V bistvu jaz lahko rečem, da sva se kar vrnila ene 15 let nazaj v tista otroška leta, ki smo to delali vsak dan. Res je bilo zabavno, ta Lego Speed Champions bo... Za te pa ure sva dejansko pozabila na vse skrbi, vse ostalo, sam tole je bilo pomembno in... Zdaj, če iščete darilo za vaše malčke od 1. marca naprej, bo v trgovinah, no? Tako? Pa res le hud. Res je hud, ja. Legice so itak same po sebi hude, ampak da pa lahko sestaviš dirkalni avto iz njih, to je pa še bolj zakon. Pa lahko rečeš,
Vercemam, da ima. Točen to. Spodaj bova pustila vse linke in mi se vidimo v naslednjem vlogu. Čau!